Ponotti, non arrivo. Così passando lì. Pure allora. Siete l'iglesia dei poli. Tristo, mi litro, mi smisla e poli tra. Kombucha. Te devi dare sta zlati, ne buro nasti. Ne godi. Dobrodan, ja, qui tak pol zrežem. A ja. Dobrodan, dej prvo košti za to kombucha, man, poj rikti, je. Ja, da. A ne? Ti zna boljšo naredi, ko jaz. A re? No, zdaj drugačno vodo glih s tem začet. No, šti mi pojel, kako se narejo kombucha, pa mi boš opisal, kako se narejo kombucha. Zaradi, ker prej nisem rečil. Prvo sem vzgojil skobi, gobo, en mesec. Ko sem naredil gobo, ko sem se spomnil, da bi lahko naredil čaj, sem naredil čaj, skuhal zeleni čaj, dal nam sladkor, počakal, da se ohladi, pa sem dal pa gobo iz hotela v Tjanot. Če, kako smo gobo naredil? Ja, dobil sem že od Luka, da je že njegovo kombučo, ko ima že od bakterije, pa daš tisto kombučo, pa zeleni čaj, skup, pa cuker, pa postiš stat. Pa naredi, se naredi ker plast bakterij, oziroma goba. Tista goba, aha, okej. Okay. Ja, na mesto se naredi ker tak. Pa da se to gobo daš noter v nov zeleni čaj s cukrom. Pustiš slab teden. Što moraš skozi vajem moment. Odvisno koliko dni. odvisno, ja, kako hoče sladko. Pa vam vzameš gobo ven pa daš nazaj v hotel. Hotel? Pa, ja, hotel se reče. Aha, okej. Okay. Ja. Pa da je zraven sadje, pa pustiš dva dni, lahko tudi pustiš, ker tek, pa že kar piješ, pač. Po enem tednu je že zapit, pa je dobro. Če pustiš predolgo, imaš pa kis. A, ok, to sem nekaj, ja, ja. A ja, je pravo tudi lahko? Ja, ja, kis za salat. Kaj pa cuker, a lahko daš kjergakoli češ, ali je boljši, če je čim bolj peli? Beli sladkor, mislim, da mora biti. A, mora biti pravo. Sem šel, da bi s kakim agavilima, pa z medom, ali kaj pravo, po moje ne bi šlo. Neki so eni razlagali, da ni fajn, sem nisem zvih. Ja, to da dela z bakterijem, lahko pazi. Moraš... ja, se pravi, zdaj imaš kaj, ono gobo lahko imaš pa zdaj za skos. Ja, ona goba skos raste. Samo pač meni ja, kaj pa poje pa zrežeš? Verjetno, lahko jo narežeš. Aha. Zdaj je že malo bolj debela. Ja, no se pač zato. Ker deva skos v novo oziroma sladkorja, on sladkor vam poje, da v bistvu to nima ekstra sladkorja pa kalorij. Ja, to smo ga poje. Ful je dobro. Kofein pa sladkorji se hranja, ne? Da pa pa zaradi tega rasta, pa imaš pa vedno večjo. Čak s kofeinom se tudi hrani? Jaz mislim samo s cukrom. Kofein, no očitno tudi teanina, ne, ker je zelenem čaju, tako ni kofeina. Pač ena vrsta kofeina. Ja, ja, no. Ja, kaj pa, koliko si dal zraven mango, kaj pa z mango si v sokovnik vrgo, ali? Mango, ja, sem enega fajn zrel, ga dal na pol, se kljal, dal magic bullet, potem sem narejal pire, ko sem pa pire. A, ok, ja, skrb pire. Ja, pire, pire dal v posodo, pa čez kombučo, pa pustil. Ne povem, koliko dni. Zdaj, recept. Bilo ful dar, ja. Tista z mango, tako sem videl, ko je bila že barva, da je svež mango, več. To teden naredil novo, sem še nema okus. Sem se naredil mango med. Dobro. Da še bolj tako. A veš, kaj je to dobro? Mango brusnice. Ko brusnice noben ne deva nikamor. Veš, ko so drage, pa ful. Same brusnice. Ja, ali pa same brusnice, sam se stoš pa dal 100 milijona evrov. Razen če si one zmrzli. Ne, gozdi sadiš, pa to ni fajn, ker moraš ono flaško, no, si imaš tu stišak noter jih. Jaz ko pa ne iz njih notiš pire? Ja, tudi to je lah. Jaz bi naredil pire iz vsega, če je iz mango, da bi bil tako dober. Jaz mislil, da si mogel prav ven stisniti cok, da si ono nes obe kvrgo. Ne, si se je stisno, ko si not tla. To je čas. A ja, ti stisno. Smislil si. Kaj se hvala to zelo prašati? Z glavami je šlo. Zdaj lahko vete, da to ni pripravljeno naprej. Z glavami je šlo. Ajde, ti, kar začnimo s tem. Začela smo kombuča, zanimljamo ti povek, kak si v bistvu sploh začel z BJJ-om, da bojo sploh vedeli, kaj si ti tisti, ko te še ne pozna. Da nema slučajn kam zaplavala prvo. Torej smo trenerali rokomet 100 let. Kaj se tam naveličala. Čak, v četvrtem razredu smo začela skupaj, ja, ali petem, nekaj takega. Tam smo začela skupaj, sem smo že prej trenirali na osnovnih šolah svojih. Po srednji šoli si pa v bistvu ti prvo zvedo za MMA, tam da imamo v Slovengradu sploh. Jaz sem še te kung fu malo treniral. Pa še jaz sem na mest malo nekaj kung fu treniral. Ko smo pa to šla, pa sem treniral tudi MMA, ko je bil jiu-jitsu na srednji šoli. Pa ko sem šel na faks, sem povedal, da je v Ljubljani BJJ, sem šel v Ljubljano. Ko tam biš že. Sem začel pri Karlesa, pa sem pa padl not. To smo padl, ja. Da smo net. Da smo do konca not. Ker ne ostane teh. Ja,
Hitro si pojejo te zgodbice. Ja. Koliko medalje že imaš? Mislim, medalje zgleda je bolj kot ne teka, ne? Iz Abu Dhabi, prvenstva. Ker one z Leom so mi fuboli. Ne, tu se sploh niso potrudili, da reči, ponadi lepše naredijo, tu smo vsi malo razočarani. Za letos, te, mislim, to je že malo teka, ampak ne, ne, vse so lepe, fajne, ampak ponovadi, no sploh IBJF so malo bolj take konkretne. Te Abu Dhabi so, ene so ful lepe, ene, malo manj. Mislim, vsako imaš. Ja, je, se ja. Vesel. Ampak te so ful čudno naredili, zato zgleda zlata, tako bronasta. Da si moraš skoraj zadnje napisati, da se čez par let spomniš. Mislim, pač ta zgleda bolj zlata kot ja, ja, ja. Pa je ono. Od Bukare so se malo drugače, ja. Ne, one so meni dobre, ful, ko je Leo. Ja, ja, one so Vibe Jeff, ja. One so malo bolj... Plačeš tudi malo več za prijavljenje. Ja, okay. Čak to je bilo zdaj, teto? Evropsko, ja. Aha, to mi je prav, ja, sto pesna nekdo. To je kar lepa cena. Ja, ja. Ne vem pa, koliko jih je, jih je že polna slaba, teda. Sam je, za njih je vedno plac. Ja, ja, moraš sedi tudi v kveri za sede, ampak bo plac. Ja, če nam še eno slabo znajdi. Ker kaj sem prej šel gledat, sam mislim na cajt, sem hotel videti pogledat, prav da bi na začetku pojedel. Koliko imaš, kolikrat si bil evropski? Ja, to sem bil dvakrat. To si bil dvakrat? Ja. Na svetovnem si bil enkrat, pa na svetovnem listi si bil prvi. Ja. V točkah. Ja. Na svetovnem si bil enkrat, ja. Pol imaš pa one medalje, ko so mislim, pa... Mislim, zgubil sem za medalje. Ja, zgubil si za medalje. Po finalu, ja. Blizu. Ja, se fajn. Let. Še red za gom, ja, letos, ja. Pa tudi... Zdaj, zdaj mi lahko poveš za super fight, pa reč. Ja, tudi vikend so mi ga ponudili, ko sem se boril na Hrvaškem. Tu, proti enemu nasprotniku, ko sem se v bistvu že dvakrat boril, kar je zanimivo. Dvakrat sem ga že primagal v kimoni. Zdaj pa hočem super fight narediti v Zagrebu, eno event organizirajo. Super fight v Ljudžicu, pa tako doma še enega nasprotnika, pa vnovade v nekem... teatro, pa nekaj, da pridejo ljudje gledati, da plačajo, da gledajo, a ne. Poradi dobiš tudi nekaj plačano. To je lepo, saj nekaj. Ja. Zdaj bo sub only nogi, to pomeni, da samo vzot ali davljenje šteje. A, to pa nisem vredo, to nisem vredo. Ja. To je pa carska. Ja, pa vse, vsi zvodi so dovoljeni, teda so dovoljeni tudi vsi na noge, to, ko so počinoma prepovedani. Mm-hmm. Zdaj to, kukaj sem slišal, ne, to zdaj izgleda njegov trener, nekaj hoče. Ker sem ga dvakrat kimoni premal, da zgleda, mislijo, da bo nekaj lažje, samo... Slabo izbira. Jaz vam, ne vem, videli, kako bo šlo, sam jaz vam veliko reč ta pravila, ko oni hočejo, submission only, brez kimone, mislim, da so kar vam najrajš. Ja, mislim, imaš tudi kondicijo, imaš glik za to ti, mislim, to je stil borbe. Ja, da meni je še bolj všeč to, kar so izbrali, se moramo sem za kilažo zmeniti. Ja, ja, ja. Kako bo do konca, decembra naj bi bilo, 14. 14. decembra, tu je live prenašen ali tu. Ja. To je čakaj, je. Se pravi, zdaj bo ta video imela, naprimer kategorija, če bo ta 77, ja. Bo edini fight v 77 kategoriji, pa bo je po različne kategorije super fight, pa več ne, super fightov bo. Da bo ja, ja, več fightov bo. Mi da imamo pa čaj, mi smo fightov tam. Kurat, naj bi imeli kvintet, stil, tako bilo v Brežicah, ekipa proti ekipi. Po pa midva naj bi imela še super fight. Se pravi, ti lahko imaš ekipo tudi, ali če se boš ti boril, ne boš ekipo? Ne, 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 okay, okay. Ene druge dve ekipi se tam borita. Jaz pa naj bi imel pol še super fight, se mi zdi. To bo zlako, ne vem, moje, mislim, bo kar veli zgleda. Se so dali highlight gor že na YouTube, pa zgleda kar cool. A res? Ne. A ja, so že imeli to? Ja, ja, so že imeli, ja, v Zagrebu. Po kar ljudi je bilo noter, jih je ful gledalo, tako da. To je zanimivo, ja. Vsaka priložnost je, až da se malo končno pokažeš, pa ješ tudi drugemu. Mislim, sej si se že, sam se mi zdi, da ni... Ja, se super fight še ni bilo, teda nek začetek je. Kaj bo on v Angliji? Ne bo kaj vredno, ne? Ne vem če. Ko te zvedo tudi lep. Ja. Pa čuje, aj šel v Angliji, ne bo super fight v Angliji, to je tudi lepa. Ja. A ja, okej. Okay. To pa nisem nevedal, da bo tek naredil to celo. Pa absoluta pa ne bo. Se pravi, en fight boš imel, to je to, tako da bi prišel na UFO, ja, da se boril. Točno to. A, zapam. Tako imajo v MMA, barbo, ko je event z barbami, to je to. To je lepo. Pa 14. december je glik, da se lahko fajn pripraviš. Pa še vmes glik, kaj si rekel, en ten prej, en maš en turnir. Ja, ja, en ten. Da boš glik v mašino za laufana. Zdaj so vzeli vsi turnerji bolj s kimono, tudi vam bolj kimono delo. To bom pač zravno še. Ja, ja. Nogi. Ja, sej, a je tek, da če treniraš z kimono, je pol za nogi še vse nekaj, ne? Jo, itale, če pa če, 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 če,
Ali je isto? Tudi pomaga. Mislim. Pomaga. Ko si mislil tek, da če treniraš več s kimono, pa vedno rečeš, da dobiš mod za nogi, pa nogi ne dobiš za gripih mod, za rem, za... Ja, po moje, če delaš samo gi, boš se lažje boril nogi, ko pa če delaš samo nogi, pa bi... No, ja, to smisla, ja. To po moje ne moreš, ker postaviti pravilne gripe, pa to je... Ja, ja, se to mi je zdaj druga stvar. Tam, ko moramo znaš, je onaj, pa se je vemo, veš. Po pa, ko je začel, pa da, to pa, ko postaviš, kje primit, ko je čisto drugač. To se na začetku ne bom matrajo. Da, ker obi roki, grb, a pa kam pa zdaj naredi. A ja. Ja, je druga stvar, teda postavljanje gripov, pa kje gripe njemu unemogočiti, pa to je čisto druga stvar, ko pa nogi, ko ni toliko tega. To je ponavljanje najbolj zanimljivo. Če bi me kdo vprašal, bi te rekel, da je nekaj takega, Se zato pa začne se bolj zgijom, a ne? Ja, ja. Tam v bistvu naučiš kontrole, pa to da on se dobi občutek. Ja, teže, ne moreš kar... Ja, ja, pa ne moreš se takoj poškodovati tudi, po moje, zaradi tega. Ti kaj pride kako, pa je agresivn, pa... Ja, bolj, mogoče malo bolj varno. Pa tudi malo splošnje populacije bolj všeč. Aha, kot pa reč? Švica. Ja. A ja, to ne zaradi Švica. Ja, pa to je vse tako mokro. To je malo bolj higienično, bi rekel. To ne smo šudirali. Ko jaz bi rekel, če mene vprašal, bi rekel, pač brez, sploh ne bi, brez kimone bi je šel takoj. Sam je pa res, ja, jaz sem navajen, pač od Švica na to. Ne, veliko več ljudi trenira s kimono, žico, jih veliko sploh noče, nogi. Ja, tudi tehmuje jih več, gi, ko nogi, ampak za gledat, pa bolj gledan je pa nogi. Ja, vse je bolj dinamično, pa vse, ko ni ono zavljeno. Pa ja, ponovadi je več dovoljeno na nogi. Je to malo bolj agresivno. Kako pa vam zdaj gre tule? Ti zdaj še trener BJJ, imaš itak svoj klub v Slovenijo, pa v Ljubljani delaš pa tudi progresi baha, pa imaš kjere že, kjero, a imaš različne starosti ali imaš bolj kot ne tamale, koji se ne tamale imaš? Zdaj, če si cesar, kaj je to skoro? Pa odrasle, ja. Aha, odrasle bele pase, ali pa? Tako, ja. Začetnike, pa napredne začetnike. Ja, pa pravi klese imaš. Tudi, če kdo rabi pravi kles, lahko te dobi. Če se kdo počuti, da je malo bolj že napredno v BJJ-u. Ali pa kak fighter, naprimer, naprijed tebi napravi kles. To je fajn ideja, pač. Šta je, če bi bil fighter, a ne? Ne bi prišel na trening se, za svema goriti bi prvo ene pravi kles, se ne ostalo. Mogoče zato fajn, ko lahko točno vprašaš, kaj rabiš. Pa bi pol magali šov na trening zravno, ne? Ko na normalna ura je namenjena neki tehniki, ko je to vse, ne, da bi si rabi. Privaj tudi, pa sem to, kar ti rabiš. Ja. V bistvu eno uro. Pa če jaz prijem sebi, pa rečem, jaz imam enega, ko je dobro legloke delam, jaz ti sam legloke kazal, kako se vedi z njih rešiti, ali kar koli. Ja. Ja, to je fajn. To vano itak na onem ne moreš. Ja, ja. Prema drugače je, kad se sam njemu posvetiš tam. Teda. To je lepa. Kako bo snovi graco? Tam mi že kar pridno trenera, jih je že krok. Svet. Ko to smo videli, znači, ko je bilo polno, ko sem imel. Ne, ja. Snovi graco, kar raste. Sicer je sem enkrat na teden, več nijem časa. Ejte, če skozi. Ko sem skozi Ljubljani, ja, pa tekme, pa vse. Teda enkrat uspevamo narediti redno. Pokar hodijo, jim je kar všeč. Ne, v sobotah, v 8 zjutraj. V sobotah, v 8 zjutraj, če bi dobro. Ne, to je lepa. Da, sem enkrat, až pa mene glih to me čudi, da, tako sem ti prej rekel, dejansko jih imaš več ima 10 ljudi, ali pa poprečno 8 na treninga, ne? Pa to je Slovengrad. To v Ljubljani težko najde skupino za neki za 10 ljudi, ne? Pa da je Slovengrad, da ti hodi mali za levo, mali Slovengrad, da je na Koroškem neki novoga. Ko se mi zdi, da itak rabimo tam neki novoga. Ja, mislim, da jim je kar všeč, da. Pa še reklama se mora sam nares, pač. Zdaj, ne vem, glih včera smo se s tem omenila, si videl, to ne vem po moje, če veš. Če na Wikipediji pogledaš UFC Recently Signed, je Jurišič zdravn. Ja, od spod je, da je kao podpisal in zdaj ni vedela ne taj, da ne Cesar, ne Vardijan, ampak če piše Recently Signed, da ne, lahko da je podpisal. Teda pa moja bo tudi v Sloveniji, naprimer, če bo on zdaj prišel, bo se vsaj malo razvedlo, že če gre iz MMA, ne, bo malo bolj tudi to. Kurka, le, izgleda, smo te izdala. Ja, jaz sem ga že prejšnjic ne je izdal, pa še prejšnjic Cesar, jaz sem se o tem imel. Samo noben ne ve, zdaj izgleda malo, ajš, kaj je prišel nazaj, pa mogoče, ali noče še kaj govori to, kaj. Sedi tudi na podcastu, ja, tole tudi ne bo zvedlo, milijon ljudi ima tudi na podcastu. Ful me sprašujejo predvsem fighter, naprimer Tajda pa Vardjan, ali pa kak drug fighter, tako me kaj klikne, ne? Ko reče pač ono, ej, jaz bi ti za prehrano biti rao, pa jaz sem skos utrujen, ali kaj takega, ne?
Pa, ko jim dam primer, ne, dam tebe, ko imaš porihtano prehrano, imaš porihtane treninge, imaš porihtano spanje, ne, pa ono pač ja, sej, mislim, sej jaz mu zdaj tudi začel kao enkrat na dan trenirati, nekaj ne, hodnik trenira trikrat na dan tudi, ne, plus tega, da vodi klese, vodi svoj klub, ne, pač kak to lahko bolj vprašajo, ali. To je da lahko zdaj poveš, ne vem, malo, ali lahko začneš, kak začneš dan, lahko začneš, kak si span spodpreš, pol pa moj itak šla za... Pretrenerjem, oziroma yeah. Kile zbijaš, ali kaj tako. Če boš vse ne smeš, ne vem, če boš vse povega. No, če hočeš, lahko se da boš. Zdaj, znaš, ne vem, spanco, ali pa kak se zbiliš, kar koli, če imaš kaj, viš, da bi videl, da bo drugim pomagalo reči. Ko je on njihov tek vse zanima? Si ni neka znanost, da ne bi mogel vse povega. No, vse. Vse smo že skor povedla. Glih, no, koliko gram v riža jema, ne povema. Ja, to ni. Ba, koliko gram v proteinu, drugo pa ni... Skrivnost, pa kako prej, pa potem, ampak ja, najbolj naporen dan je vredno torek, ko se zbudim že v 5.30, pa se spravim, pač oblečem, pa grem takoj v telovadnico, ob 6.00 odprem, pa začnem s prvo uro začetnike učiti, pa ponovim še kakve uvodne ure, te ali pa privat, pa potem je tekmovalni trening, imamo to, kar naporen, ob 10.00, to do kakih 12.00, hitro domov, jest, da, napišem, a ne, pravo, količino, yep. Kaj narediti, če je treba kaj dokumente, te zadeve, kaj se učiti, ali pa malo zadremati, to je idealno, če lahko za 20 minut naredim power nap, spet hitro jest, kolo, telovadnico, dve skupini otrok. A to še jaz, kaj cikim hodiš, točno ti skos. Ja, po uret, ja, moram, zdaj, nekaj tečno. Ja, itak, ja, pa še vsebe zdaj, ko je milijon. Da, še dve skupini otrok, čim pomamo naš trening, žico, do 8.00, pa potem imamo te šejke, a ne, blekovine, EA, pa te zadeve. Potem pa učim začetnike, še uro v pol, pa včasih še z njimi, pol na koncu kaj pospariram, še kaj, kaj tehnike jim pomagam, da še se tam tako kaki drili. Potem pa spraviti, pa domov, prijem domov, čez 10, po 11, večerja, spraviti tvari za drug dan. Pa iti pravi cajt spat. Mislim, prej še pa kako knjigo verem, da se še kaj naučim, pa da se umeri telo, pa navadi na nižjo svetlavo, to, da imam več globokega spanca, pa to spravam hrane zvečer tako, ne, da podpiram. Ja, in to sem hvala reči, kaj še imaš za globok spanca. To, kar tu ogromno napišem, ja, to je tudi bila zakon knjiga, ja. Da, take stvari, hrana probam, da čim bolj pač vredo, ne. To je po moje, ne, ne, no, tisti glavnih skrivnosti, ali kaj bi rekel, pač da je hrana vredo, ne, pa spanc, koliko je to, čeprav, kdo, če ko vredno posluša, se ne ustrenijo. Ne, si glih sva družiti, drugaš ti imaš spanca, rečemo, da greš v 11.00 spati, pa ne greš. Ne, polnoči zaspi. Polnoči zaspiješ, pa 5.30 ostaneš, na primer, ja. Druga dana, ne. Ja. To je 5 ur, pa 30. Se baviš, ko gori je ono, 7 do 8, do 9 ura, ne, kao. Samo, če pa te gledaš, važno je procent globokega spanca. Ja, ja. Mi da vedno gledamo, da imaš ti globok spanc tako, ko je treba, pač na 20% nujno, a ne, pa pač naprej, kaj je. Kako to narediš, pač, kjer ohrano ješ, a imaš, ne vem, kaj CBD-a vzameš, a imaš CBD-a, imaš kaj druga? CBD-a nimam več. Nimaš več. Zdrobe, ne. Bo cesar izrektor, cesar. En čas sem ga imel, mislim, da je pomagal, čeprav pol po enem času se mi je pa zdelo, da je že nasprotno vplivo. Pa ga nisi preveč vzdravil? Ne, ne, vzdravil sem ga 6 kapljic pol, tako je ne bi bilo. Pa čez čas se mi zdi, da je bilo tek slabši pol. Ta pol ga je tak zmanjkalo, pa on sponzor žal ni mogoče pošiljati, ker v Angliji ne postijo več. Je bila res vreda firma, ampak ajde. Ne, reč pa zvečer, ja. Kaj bolj kazin, te zadeva, ne, pa višnje. Ne, glih zvečer nekaj preveč hidratov hitrih, pa te zadeve. Malo hidratov mora biti, ne, ker to pomaga za spati, ampak to. Malo se umeriti, kako dihalno vajo. To je zbog nekaj, so nisem še tam, moraš... Ja. Kje razdelaš najbolj pogosto? A ono, ko si mi znači, ko se vležeš, ko si tak... Ja, zdaj bolj, ko ne delam krvno 47. Aha, 47, ok. Ko je, sem malen, pa ono je na hitro. Drugače, ena minuta traja, pa jaz ne prijem do četvrte runde. Jaz pri tretji rundi me zmanjka. Jaz naredim 4 runde. Naredim 4 runde, mene zmanjka, ej. Mislim, sam je res, da jaz itak že ob 9 komadijam, ko vam one špegle, ker pa vse, ja, veš, živno. Pa itak me teja zibala, da sem deli, pa sam jaz, ko grem v poslu, ono, tu, 3-krat, pa me ni več. Pa še na onem ležimo, veš, meto, in itak me že tisto pobere. Enkrat sem kar skoraj spal, na onem meto, a da bi se zbudil zjutraj skavil, moj je bil, ej.
Meni zdaj pomaga, da knjigo verem pred spanjem. Pa brez na telefonu ne čekiraš kaj? Ne, izklopim ga ob 11. najkasne. O, lepa. Ga izklopim, ja. Pač, da ne more res bilo kaj pisati. Mam, mislim, izklopim internet pa to, a ne. Ja, če je nekaj nujno, še vedno lahko pokliče. Ja. To je, ja, to je pa. Načeloma internet pa to, ko je najbolj tečno, to pa izklopim, ja. Da ni motno, pa poberem knjigo, pa tam zraven pol postane za span. Zdaj imam jaz program na telefonu, ko je za Androide. Iris Mini si to potegneš. IRIS Mini. Ko ga imam na računalniku tudi. Ja. In ti modro svetlo pobere iz ekrana. O, ja, ja, in imaš rdečo svetlavo. In na računalniku imam tako naredil, da glede na tvoj časovni pas, ti da, na primer, zjutraj ti da več modre, a manj rdeče. In pol gre glede na to, kje si ti, ko sonce gre grpa dol, ti on prilagaja barvo modro pa rdeče. In na koncu isto čisto rdeč zvečer. Telefon pa takoj, ko klopiš, je takoj rdeča. A sto imaš tako slave slike na Instagramu, ko jih urejaš, ko imaš cel rdeč slon. Ja, to bi Simon na sreč, ko jih se strigil stalo. Ne, ej, ful je, drugače ful pomaga. Jaz sem zelo videl, da, ko sem še imel uro. Mislil, da sem bil prejemno. Ja. Ej, za 3% mi je povišalo še globok spanc, ko sem začel teda, poprečno, ja. Po mi pa itak ura šla, zdaj ne moram več gledati. Ampak, ej, ful pomaga. Pač to, kar zdaj delam, toto. Za CBD mi je pa edino zanimivo, da bi ti zaradi tega, ker CBD se ne prelepi, pač s CBD imam, ne dobiš tolerance, a veš, niti ne, da bi postalo odvisno od njega, ali pa da bi telo začelo drugače, to bi mogla biti neka druga fora. Če bi se tega gostina, si imel 6 kapljic, si ga mogel jaz, kao. A te, kde bi se mi ti rekla. Aha, ok, ker naprimer Tjaša mi je rekla, da jih je mogla 20, nekaj takega, da piše grna oni, samo ona je imela manj močnega kot ti, ali. Ker predvsem idejo je tek, naprimer, določena količina te uspava, oziroma te umeri, določena te pač, sam če si skozi imal 6 kapljic, pa da te je pol, to pa zanimivo. Sem pa zihar ono kremo, ko imam una, je pa zakon. Za kaj pa imaš? Za bolečine, dve imam, ena je maslo, ena je pa krema. Ena je za kakve bolečine, pa izpuščajo, pa je to, prej sem se nekaj čudnega naredilo, pa srbelo, pa ni razkožilo, neče pomagalo. Po sem bolj namazil, pa je bilo takoj boljš, pa če izgleda in izpuščaj pa vse. Ček, to je CBD plus THC, ali sem CBD? Sem CBD, ja. O, carsko. Ja, nekaj krema je target topical, ne. Aha, zakaj pa bolj ono umak? Ja, pa se še pomagalo. Točno. Ja, ja. Samo res, to si bo bolečice, pa to. Maslo je pa zakon, zdaj, ko kolesariš, pa to bo imaš suho kožo od mraza. Aha. Pa, ne ve, ni ve, da se to sranje nič ne pomaga. Pa tudi si pa enkrat namažem na mesec, pa imam pol skos v redu. A ja, da je tako fajn. Mislim, sebi rekel, da je, ne, samo. Ja. To sta dvoje, bo dejansko z izkos pomaga. Kaj se glede zakon, ne? Gigdan se normalno objavl, ko mu objavl po moje. Upam, da bo čim. Hipiske zadeje. Itak smo vsi hipi. Ti si tudi hipi, leče uporabljaš CBD. Leče uporabljaš CBD, si hipi. V tvojih standardih si ti hipi. Pač ok, ne uporabljaš THC, ampak uporabljaš CBD. THC je zdrav 0,2%. Teda si hipi, žal. Jaz sem maslo uporabljam. Tudi to maslo je THC, da sem hipo. Tudi to CBD pa si ga... Tudi stvari sram gre. A ja, ok. Mislim, da sam če... Ne, moraš par kriterijev izpolniti. Aha, pa čudno se moraš oblačiti, pa... Mislim, za tvoje pojme. Tako. Ja. Zdaj še koga drugi. Mislim, nisem še koga drugega zaznal, ampak ok. Pa potem križanje par ljudi. Ko si hipi. Ne, ko pač so ljudje, pa nimajo takih standardov. Si bolj ti tam, če bi rekel, kdo je brek nej shodnik, ima tako stane, za hitje. Kaj sem ti še hodil? A ja, za... Prej sem se pogovarjala, kak ješ pa to, kak ješ, pa kak gre spati, pa to, ne? Kaj pa priprave? Kako pa priprave delaš? Ja. Da imaš, naprimer... To je ti delaš. Mislim, ja, sam. Ti moraš povedati, ti ga delaš. To se moraš zimati, da delati kao, da nismo prijatelji. Zato jaz sprašujem. Okej. Ker drugi ne ve. Rečmo, da imam... Ja, pravi, še se starim, ne, kak imam tekme. Ja. Pa pa to zorganiziramo mal. Pa se mar stopnjuje, mar spreminja, kdaj je se uteži, kdaj je kondicija, pa koliko je kdaj kondicija, ne, bo ne to. Pa poleg tega si pa še hrv, spremljam vsako jutro variabilno srčnega utripa, pač živčni sistem, da vidim, pa pa, ker časih misliš, da si utrujem, pa si v bistvu vredo, časih pa misliš, da si vredo, pa nisi. Pa si, ja. Ja, pa gleda to, oceniš, a boš zjuter delo dejansko uteži, ali boš delal regeneracijski trening, ali boš delal bolj tehniko, ali bolj sparinge, pa pa gledam to, prilagajam, ko spremljam pač srčni utrip, pa te zadeve, kak je umirovanje, kak je živši sistem, to je po moje tudi ogromno, to je pomaga, ker na koncu, ja, ker en cajt cekaš, toliko bo toliko treningov na teden, pa drug teden, pa kar nekrat se dopada, pa jih pa nekrat narediš tri na teden,
Zakaj, če pa vsak teden delaš neko veliko količino, ampak se malo intenziteto spreminjaš. Ta, to je en tak dober del, tega malo nihajo treningi, a ne? Pač vsaj dan ne moreš napolno, razen če imaš kakje dodatke. Ja. Razen če imaš kak sok, pa te zadeve, tist kar ne imajo. Tako da, če pa lepo spremljaš vse, pa to se pa kar da, pa malo moraš imeti pa tudi discipline pa ja, izdržljivosti pa to, ker itak da klub sem spremljal, no, ni vsak dan lahek, ne, tudi si zmatran pa to, pa tudi moraš še eno kaj narediti, ne. To je ne? Psihologija prijena, pač psihično moč, pač ja, ja, to pa tudi rabiš, ne, pač ne rabiš iti čist skozi, ampak pa tudi, kaj če želiš, ja, ja, moraš pa tudi veliko zdržati, ne. Ja, itak. Tako da, ker če ne bi tudi, pač mislim se vsak, zbori se za tisto eno mesto, ne. Tam vas meni gre stoji, ja, pač tist, ko je naredil vse to, pa je bil tudi najbolj nor zram. Pa pa me. Zato se je prej ničko da. A ja, tako misliš pa. Ne, se je res pač, to moraš res. Ja, se ti hrvoj. Mislim, veliko je tudi to, en judo trener je dobro to razložil, ko sem si zapomnil. Ker recimo, en ti naredi program treningov, pa ti tu vključi nota, ti boš pa te dni toliko počivo, pa ne boš druga kot to počivo, pa to, a ne, pa boš lahko toliko treningov naredil tedno. Ampak ti se boš na sred tedna odločil, poleg vseh teh priprav, da boš šel zvečer ven, pa pil, pa pa boš drug dan imel, recimo ob 8 zjutraj v teži, ali pa kondicijo, ali pa se sajem ka, pa boš prišel tja, ne na span, ampak se to ni dovolj, ne, zraven boš še dehidriran alkohola in on to ne bo vedel in boš pač delal normalno, ne vem, 3 runde tabati kondicijo, pa lahko se ti še ne bo kaj zgodilo, ampak nekaj se ti verjetno natrgalo, ali pa kaj, pa se ti bo pol stopnjevalo naprej, pa, ali pa kar naenkrat pa ne bo zdržal, ne vem, v nekaj količin treningov, ker se ti pač to stopnjuje, teda je pač vse tudi se je zabava po to, ampak pravim čas. Ta to je tudi ten del, ko ga je treba, verjetno, vključiti zrav. Se to je pa pol psiha zrav. Ja. Potem pa samo uno, se lahko zadržiš, da ne greš, oziroma zadržiš, se ne rabi zadržati. Ja. Se tudi, če greš ven, ok, mogoče malo spanca prekrajšaš, sem pa štej, če že spanc prekrajšaš, ne rabi še dodatno. Če si, če si zdaj v priprava, ne, ja. Ne zdaj pa če ven nita. Ja. Ješ vse, mislim, na ene 6 tednov prej, zabiži že, naprimer, ja. Tako imaš ti, ko imaš turnere. Ja. Če imaš pa fight, tako imajo v UFC-ju fight, 4 mesece nima kaj da alkohol po, ja. Sorry. Pač, yeah. Saj ne tek, ok, če si bi mikrodoziral alkohol, naprimer to je 1.01, tretina štamperlija. To je zdaj pač pokazalo, da se zaenkrat se kaže, da je vredi mikrodoziral alkohol. Pač tako, da bi rekel, mala količina strupa je zdrava, tudi to, ko ti poznaš. To bi še šlo, ampak ti da to noben ne problem, yeah. Pač prakticirati. Ali imaš teko Jonesa, ko pač koko zasipa nad sebe, ali pa se napije karkoli. Ne, jaz bi rekel za tebe, pa vsaj 6 tednov zihar, ne. Itak ne, a ne? Ne. Ampak tudi če bi, bi jaz rekel, da ne. Ja, se nimaš glika tega, če te gledaš. Na srečo mi ni tudi dobro. To je vedno, to je vedno. Se mi tudi lišta, ne? To je sreča. Enkrat, dvakrat na leto, kako pivo z hamburgerje. Se je to. Ne, to je ful, sreča, preveč. Ja. Sej, mislim, se veliko komu se sam zaradi tega, ko pa če ono, prvo kot prvo je družba, pa je navada, pa ko gre ven, kako ga spije, a veš, pa tudi načeloma itak ni dobro, ali pa karkoli. Pa še, če si mlad, še mlajši, da si tam ono, še ven pa to, ko je tako hočeš ven hoditi, ne? Mislim, pač, ko je že vsaj družba, tak je težko pol, če si nek vrhunski športnik. Na srečo, da je žico bolj zasvoji. Ne, lej, si, če si 100% ono pol, samo pač pol ne smiješ unga sprejemati, oziroma ti do srca, ajš ko ti, mislim, se tebi itak ni šlo, ajš ko ti reče ono, ja, party breaker, ajš, ne hodiš ven, ne hodiš piti, ja, pač boli kava, pač ne hodim ven pitka. Se parkrat probaj, pa evi. Ja, se to, se to, pač sam testo te ne smije pol ono, ajš, da te potegne pol zraven. Sej, ko si pa toliko časa na treningu, tam te dobiš pač nove družbo, ne? Ko je tudi na tak način. Pa isti. Ja, ja. Potem je pa i tak še manj problem. Ja, se to je, to je res. Isto je za hrano, okus se spreminja. Če si dovolj, da en cajt držiš neko normalno hrano, se navadiš, pa ti postane to dobro, pa se ti želušta, te se ne spomneš glih, da rabiš na sred tedna smeteno omako, pa to, ne? Saj, dobro. Ja, ne, se je res, ful se. Jaz sem videl tako je, da ko kaj spremenim, ono, 20 dni približno, 21 dni, 3 tedne, kaj takega, 14 dni je bilo nebe, ja. Tako si rekel, ful se dni ti lušta, ne? Se to je ono, pač,
sebe v cukr ni zdaj strupen, tako ga delajo, vem, da je strupen. Se nič ni strupen, niti maščobe, ne, ni to. Sam pač problem je ono, ko te zasuji, zaradi tega, ker ti povzroči neke kemikalije v telesu, da se sprošča in pač boš zaslojen. In pol dejansko vidiš, da ga ne rabiš, ko si tako tiko, pa moraš biti na dieti, pa brez tega, da ti ne niha za neka, mislim, sej, če tako pogledaš, sej, mogoče bi se kdo začudil. Ti ješ dejansko enostavno cukr čisto vsak dan, ampak potem ga znam šeka, ampak čisto odvisno, da si ga ti daš, tebi se ga ne nečeš. Ja, točno to. In vsi mislijo, ko prej je meni podjeto, ono, ja, zdaj pa ne smel cukr, zdaj pa ne smel tega. Ne, neč ti, ne, kar imaš ti rad, ne bom ti neč ono vzel. Samo dala bom manjšo porcijo na teden, boš pač tega pojedel. In je ful lažje. Ono, ko pa nekaj zrezeš ven, še ti nisi zrezel, pa si na vrhunskem nivoju tekmuješ, a ne pa ne zrezeš ven. Kdaj smo že imela ono, sej, a ni zdaj tak, da pretekmovanji, ko je, ješ milko po treningu, ni več čokoladnega mleka, ne? Ja, zdaj, ko ima to fruktozo, ima ekstremno manj krtesko. No, zdaj je to, ja. Pa smo pa dolgo milko, ja. Pa nimam nič narobe, še fajn se počutila to. Ja, vrga je bila, ja. Ja, ko si mislil, da je to je pa strup, pa ne vem kam, ne, samo moraš pravi cajt, lahko daš to. To je ful pomembno, pač kontekst je ful pomembno, tako posod. Edina skuta se je vedno manj navada, skuta je huda. Aj, skuta ti preraste čez buč, ej, meni isto. Pa ni važno, ali bo minska ali navadna, on je pasirana, ne je tako vod. Ja, kozija gre, kozija gre. A res? Kozija voda. No, kozija ne. I meni pa kozija ne prešla. Ne. Če pa sediš dolgo, nisi njega zemi po moje, mi bila v redi. Kozija ne v redu, sam... Ja, dobro. Se mi je 14 dni obračalo, ko sem zavljala. Ja, ne, budasto je, ko ni teta s teksturami, ne vem, nekimi... Ono, ko jo moraš vsak dan jesti, mislim vsak dan. Odprej pa spanc, pa z onimi mišljami, to samo jes ni... Ja, fajn je, ko jezi, ko priješ doma, pa sem narediš, poješ. Sam se vleče, moraš 20 dek skuta, veš? Čekaj, 20 deka, ne? Nekaj takvega imaš ti. 20 deka, ja. Ja, ja, of. Ej, jaz nisem mogo reči, ono suho, pa sem si dal kazein zraven skute. Pa sem zmešal, da je bil bolj puding. Spet en teden, dva lahko jedlo, je spet šlo čez glavo, sem mogo spet zamenjati. Sem, res je fajno. Ja. Že vse, kar zmeš, sram je odavno, to je zdaj, ker sam jem z višnje, da se mi ne da. Ja. A sedaj počakaj, da višnje se stalijo, da sok čez poliješ, da je vse malo mokro. Vse jih damo telit v mikrovalovko. A, ok. Jaz sem dam prej ven, da sok ven spusti, a ne, vse mikrovalovnega tudi po moje. Jo, da ja. Po pa ga poliješ čez, pa je vsaj malo bolj. Ja, te ste zmeš. Ja, te ste vredi. Kaj pa za, si gledal zdaj UFC? Samo Adesanja. Adesanja, kaj praviš? Ja. A te bi se rečo? Ne, ne. Mislil sem, da se bo Adesanja bolje igral. A ja? Ja. Kura, jaz sem pa mislil, mislim... Ja, bolj ste kaj delo, se le da ga bo on, pač... Ja, ja, ja. Samo da vidite, kaj je ful or napad. Glih sem hot reči. Ful ga, vse ti, ko je vidite, kaj je rekel, vse je lepo povedal, pač. Vse sem ga skos napadil, vse sem ga zadel s parimi šuti v prvi rundi. Sam po me bo ona presenjeta, ono ga je res lepo zadel, tako ga je polno kvalitero. Vse ne moreš kaj, pač. Zadel ga, če bi videl, ker tek nadaljamo, pa da ga ne bi trofil, bi po moje kar popustil. Se, jaz sem bil tek na začetku, ono, vidite, ker mi je bil mogoče malo bolj všeč iz tudi ga vidika, da ni take trash talk, samo, a Adesanja je še vse eno, vse trash talka, sam ne teko me gre, kot ti žali družino, pač na njega malo pika, ne, to je vredi. Potem se me je pa že malo bolj nagibalo, kura, mogoče pa res, se vidite, ker je močno, pa to sam, tako malo on stil, pa one dolge roke, pač. Meni si, da je taka mešanca Silve pa Jonesa, Adesanja. A ni? Ja. Pa zdi si videl Jones takoj pred fightom. Da ne bo, da ne pride se z njemu borit, da ga bo ubil. Se, pa zanimivo. Sem ga po moje Jones premagal. A misliš? Ja. Kura, jaz pa ne vem, na kaj čujeto po mojega bi lahko Adesanja premagal. Jones bi ga dal spravo zihar, pa bi ga na tleh. A sam mišljam, ni dober na tleh. Ker Jones mu je isto rekel, ti še nisi šel vreslat, pa če bi šel vreslat, po moje se ne bi nikamor vrstil, ne? Yeah. Sam je še njega nisem videl vreslat. Sam, jaz sem stand-upper, drugače ni. Vse za to, pa če zdaj ne vem, ko ti kajš, včasih kjer presneti, ker itak, če si vaja meja, boš treniral, pač na tleh, no, vsaj. Zdaj, ne vem, jaz sem mislil, da si še skonti, kaj je videl, da si bila. Videl sem, da z enim znanjem trenera sem, to še ne pomeni, ne vem kaj. Ja, ne, itak. A ne, smisla tega, da ti se če ne veš, pač, a je dober, ali nikaj, jaz pojma nimam. Ker to, ko je Jones rekel, začnelo, sam res skoro zadol, pa ne vem, kak si. Ker Jones mu je točno to rekla, ne, kot skoraj ja, nisem očakoval od Jonesa. Ja, si ima, a nima tudi pregresi baha. Ja, se z njegovom trenerju sem že treneril večkrat, pa... A točno, ja, pa točno, razlago, točno, ja. Pa holi bolj, celo pomagu mi je na svetovnem, mi je bil upot, ja. Ček, to je... Barat. Tamale, ja, ja. Ko je zvecet bil zrovna kamisa. Tako, ne. Ja. Mislim, Barata pa Tusa mu še mogoče malo bolj pomaga. Barata bolj Holly Holm pa tem ženskim delom. Tusa mogoče še bolje pa Jones, ampak sem. Vsi so oba dva gre si baha. A ja, okej. Ja.
Ko to snil, večkrat snil, da skup trenirata. Ja, na Jones ima kar feeling, ko parterja, fakar, ja. Pa tudi ne pokaže, veš, ko ne rabi nekaj ful. Se je submit, se je Lyoto Machital, kjer je že je Black Belt, pa ga je premagal na vzor. No, sama si vidimo, kako vzor ga je premagal. Fucking stoje na nek čov. Nadavljene ga je, biletino ga je lepo dobil. Te se zanem, kaj ga je bilo možno dobil. Pa koga je že dobil na Amerikano, je dobil in na Black Belt, mislim. A tudi UFC? Ja. A ne spomniš, jaz mislim, da je samo enega zaključen na vzor. Slava se spomnim. Mislim, nadavljene. Da sam ne, jih je že nekaj zaključil. Nikar tek. Mislim, se je dober sam. Mal je tek, mal mi gre na živce toto ono nihanje iz kokaina, pa iz car crashu, pa ja, iz... Bo, ni, ajš, ko se tek odnaša, pa pol skozi oni bok, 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 pa to dela, pa niha, pa... Ja. Pa se je dober, se je nijem kaj zrečeno, sam toto je, pa... Pa steroidi. A ješ ono, se tak da nije več gr. Sam se nema, smo se ne znači to meni. Ja, ja. 30% hitreje dobi mišično maso, ko si enkrat na steroidih, pa tu če nikoli več želeo, dobiš več mišične mase. Ker se vidi, da je več iz te, ko je bil tuta, ne. Pa ni neki ful padov od te, ko so ga kao dobili, pa zdaj ni več. Pa še te je bil kao. Zanimivo, zdaj sem mislim, da potredili Ferguson pa Khabib. A ja? Za januar. December, januar. Yes. To se je vedno en, ko bo rečeš, ja, kaj pa proti njemu. Sam Ferguson mi je še pa edino on, ko me, res. Jaš kaj, on, Ferguson bo tudi bil na hrbto. Ja, točno to. On bo del. On ima res dar se vsega poražaja. Darce Choke je pa res, da je tak najboljši dar. Ček, Darce Choke... Aha, okej. Okay. Paz. Ja, ja, ja. Tudi moja najljepša davljenja, pa dobiš res iz vseh poražajev. Sam je bilo ful čudno, zakaj je bilo te najbolj žaljenje, če imaš ti roko njegovo vmes. Ti imaš njegov roko vmes, ti ga pod pas, da ho primeš po tek česa, ne? Imaš njegov roko vmes, grsniš se. Ja. Samo... Sap njegov stisneš. A ja, še z rokom stisneš njegov tudi. Ja, ste to ne toliko, pa tvoja roka, ko je na drugi strani. A, okej, okay, se pravi, je to bolj fora. Ja. Se pravi, zdaj, v bistvu, ko imaš roko spod, če lažje stisneš bolj, ker je več... Ja, ja, pa imate še teže brani. Ja, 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 okej, okej, okej. Preš, skomoci se ne more brani. Meni je bilo bo logično, tudi navadn čovk, ne tako je zdaj gdelo pore, ka bi bo. Ja. Mojo ga je lepo učel. Giljotino, ja. Ja, navadno giljotino, pa ga je tudi ja, pol boku imel. Ja, ampak nimo kontrolero boku. Se mu ni, ja, ja, se se vidi, kak je skar. V giljotini. To je pa Khabib delo. Ja, si se je vidla, ej, skušnje, ma, tak je da odspod. Si zato me zanima, ker Ferguson bo tako si rekel, ja, ni mu biti težko na hrbto, pa Darce Choke, kako je to mislim. Recimo, ko je šel Khabib v giljotino, a ne, toč, da imaš boke proste, imaš dovolj stran od njega, ne, ti ko delaš giljotino, hočeš boke blizu spraviti. Aj, to si tako drži giljotino, ja, ja. In je Khabib uspel jih skozi zdigovati, zato ga on ni mogel zdajati, ne, dovolj. Prostora. Se je vidno, da je na centimetri, ki je dobil. Braniš, daš roke na bok, pa to, ne. Ker pol ti ne more dati bokov dovolj blizu, da bi ti zadal. Ja, in ko se partnerje obračaš, mu boke kontroliraš. To je recimo McGregor ful dobro delal proti Mendesu, mislim, da kako je to dobil guljotino. Ja, McGregor je dobro. Pa ga je primal za boke, pa se je zavrtal v stran. Gli za to, da imamo boke proste. A, okej. To je, ja. Reč pa za Darce, ja, ko ga dela Ferguson, je pa res ful močno davljenje, vseh poležajev ga res slabo dobiš iz... Pa tudi on ima roke tako, se mi zdi, da... Suhe, dolge roke, še laže. Pa ful malo kaj reskiraš, zdar sem. Večinoma sploh, če ga začneš od zgor, vedno končaš lahko v mountu, ko si bolj za v MMA je tako čez kar zvanje. Ja, ja, čaki, od spod lahko nabiš Darce. Lahko v sajdo, če ti kdo gre mimo, da si v sajdo, mu sem podpal za... Ok, to ja, sem za od spod edino, ne, da bi bil Khabib v mountu. Ja, iz mounta ne. Iz mounta ne, ne. Smisel, da ga lahko še tek kura naredi. Ne, iz mounta okay, ne. Ok, se pravi, mogu tam izpred. Lahko je pa iz sajda, lahko iz norca, vse bo so tek drugače, ne. A, ok. Ker to pa sem nisem študiral za Darce, jaz sem sam vedel, da ja, ok, se je Black Belt, ne? Ferguson. Ja, pa Eddie Bravo. Ja, ja, no ok, potem tudi ni tako slabo. Ja, se je Eddie Bravo na Joe Rogan rekel, da je, fuck, da je pa vse bo so dobil Darce, da je tečen. A res? Ja, to nisem rekel, da ga je vse bo so privlečen. Kako je drugače Eddie Bravo? A je dober, kopač? Ker zdelo sem jo, da je sam... Sem od prvih ameriških Black Belt. A, ok, ok. Ker sem mislil, da ok, pro Joe Rogan je, pa mogoče mu da to malo publicitira, zelo mislim, da se mu da publicitira sam. Kaj je že na EDCC, ok, že je Gracie premagal, kjer ga že, se ne vem. Preček, ja, se ne vem. V glavnem je dober, tako se zdi. A, ok, se pravi, pod njim Black Belt je tudi dober. Ma imajo čisto svojo igro, tudi Ten Planet imajo ta... A, to je Ten Planet, žico je on. Ok, ok, ker jaz sem skozi mislil, da je Eddie Bravo prišel iz Gracie Barra. Pa če vedel sem, da ni od njih, a ne, ker ni Gracie, sam sem mislil, da je od njih. Ne, on je okay. Od Machado. Machado je bil včasih Gracie Barra.
To je oni, ko so šli na razen, ko si mi te pravi. Ko so šli na razen, se še vedno ful zastopijo, pa to. Ampak ok, je Black Belt pod Machado. Machado se pravi, jaz sem gledal tudi, da so ful rivali. Ne. Se pravi, pa še tako je ritok, samo nisem. Machado je ful dober prijatelj. Se je bil na Joe Roganu tudi, tudi to razložil Machado. Aha, ok. Machado je tudi ADCC, mislim, na zmago. On ima samo ta prst. Ne, ta dva ima. What? Ja, te tri prsti ima falijo. Že od rojstva. Pa je zmago? Ja, ADCC je zmago, ko je najtežji trener žice. What? To ja, nisem gledal. Ja. Ful to dober, ja. No, to je pa težko, pa ja. Eskimo. Ne, no gi je ADCC. Saj, malo bi mogo šlo na prste. Ja, ja. Sam sem, pač. Ja. To si predstavljaš ti. Ja. Ok, se si od rojstva, malo imaš mogoče prednosti, ko en, če bi mu kar tako odrezal. Ja. Sam šel sem. Ti pa ne moreš pleči. Ne moreš, ja. Samo je tako močen, se ti gremo prste. Ali škod. Se ne moreš, mislim. Kaj je primes, te. To ja, sej, pa še če je no gi je, veš. Sam ti... Ampak je skorista. Mislim, svakam včas ne predstavlja si. No, od njega ima Black Belt, ja, je dobra. Ferguson ima pa, da je dobra. Ok, pa je lepa, na to manj smela. Mi vedo, da sem, da je dober, pa itak sam smisel ono, ok, Joe Rogan, prijatelj, mogoče se mi za to že zdi, da je bolj dober. Ne, ful je... Nelagodno. Ma, lepa. Se pravi, Ferguson tudi verjame v rogu dobro. Ja, on če več kaj pomaja, še bolj posebno pomaja. A misliš? Zgija fulčud. Ne, sej, ja, malo je tak. Tako se mu malo nika, nika to zdravje. Sam se nema, se ste vidi, a je psihične probleme, ali... Malo je. Sam ne, fajl bo moje dober. Fajl bo moje dober. Malo bo, sej, če pogledaj se na sprtnika od Fergusona, so bili vsi jer krvali. Ej, znači, da li v Livi Game, ono sliko, a veš. Tam je pa prav strašno zgleda. A pravno je, vsi so krvali v glavu, pa razbiti, a je Ferguson je sam do srb, pa tek malo malo krvi, gre po glavi. Prav svin, sej, a je, dejansko malo on za imek, da buče. Ali su sam, mu je sam dao debuče. Ker ne vem kao ima Tony Ferguson, ne vem kjer za imek ima, oziroma ono koga pokliče. Koja mi ima še kar slabo spremljam, tako da. Ja, se jaz tudi načalama, sam ću ti kao se me je ful zanimivo, ne da se hoće neki pravi. Ja, ja, ja. Toliko se zelo džižico dogaja, zanimivije ga da teško še, pol ono. Pa tu se mi je kao je ona nagrada zdaj šla gr na... Ne, na ADCC, od neki drugi, a sto jurio. A, na Spider Invitation, ali ja, mislim da je sto jurio, če zmagaš, ja. No to je po moje ne več razrej, koliko je bilo žica, ne? Ja, Gordon pa Galvao sta se menila za 1 milijon, za fight, ja. Ček, Gordon pa Galvao, to je tudi, ko smo se menila pred mena, on je blond mlad, pa. Ja. Si, koliko je Gordon star? 30? 24. Ko? Ja. Tudi ti zdaj, ko je zmagal, ja. 24 je star. What? Jaz bi rekel, da je star 30. Ne. 70, star, ja. A, okej, okay, to ima še malo kar pred celo sajta. Njegov brat, ko je pa tudi bil na ADCC, je pa 18. Ja. Yeah. Okej, okay, njegovega brata ne vem. Pa je Miao, ne, skoraj ga je premagal, ni da premagal. Ampak je že veliko koga submito. To mislim, da si mi pravi za njegovega brata, ja, pa mislim, da si mi tega enega. A, okej, okay, ja, si mi pravi, zdaj sem se, ko si ime rekel. Ful je dober, ful je dober. 20 let je star. Fuck, se zato pravi, da so ga vsi najebali, ker... Ok, no to je pa res, če nima nekaj klik, da pride sploh v prime. Se, to, ne, to je res drugače. Ja. Se mi zdi, da fighteri so tam v prime v 28-32, tam nekaj vmes, imaš prime. Pa ni važno, kjer šport si fajta, ne. Samo je pa res ono, možeš pa pametno dajati. Yeah. Tako naprimer imaš GSP-a, dva fajta na leto, mogoče tri, pa 10 let neopas. Pa imaš pa cowboya, ima pa 6 fajtov na leto lahko tudi, pa še nimajo pasa. Čeprav on je tak car, tudi sam, on ima po moje take probleme. Pa še striker, ja, on je skozi gr. On dobiva v glavo tete udarce, to ne vem kako bo. Njega mi je res škoda. Gordon bo zanimil, rekel je, da prvo hoče postati daž najboljši v no-gi, v jiu-jitsu, ne, da ga ne bo mogel nikoli, pač, mislim nikoli, pač da bo težko bilo boljši, a ne, po, že po pač tem skoru. Bo pa šel vajme mapa, da bo še tam UFC vse posilo. Ok, to ne bo, to se dobro zelo, da ne, ne, to se dobro. To se vas zelo, to bo prav upam, da bo šel v roka 1-5-6, da se spomnim, da sem to rekel. Recimo, zdaj njegov teammate, ko ga je pa, kako bi rekel, vzgojil gor, a ne, Gary Tono. Aha, ok. Je pa že zelo vajme mapa, uničuje vse. Kje pa? One Championship, ko je... To je dobro, ja. Ja. Pa je že champion. Nisem zihar, oglavim zemel, kar je ne par borb že, pa je zanimivo, ker on je itak tak dober v parterju, da če koga dobi dol, je takoj konc. To je itak, ja. In je rekel, da zdaj se on uči, a ne, in ustraja, ima skoz borbe, stoje. Tudi se ne zelo. Pa je imel kickbokser, je pa to, pa delo stoje z njimi, pa je mu je vredo šlo, no pa je pač zapričal. Ja, itak, ja. Pa je pa zdaj, ko imel pa zadnj fight, je pa rekel, da ok, zdaj pa že toliko skor, a ne, da zdaj bo pokazal, pač kak je, ko se on zarez, bori, aha. Pa ima, in je par sekunda zmagal. A je šel isto z dole? Ja, on kar hilhuk je naredil, pa je bilo.
To je nekaj, ne znanje, po leglokih, pa pač imajo najboljši sistem leglok na svetu. Se pri njim GSP trenira že od začetka. Aha, okej. Okay. Oni so z GSP-o skozi trenirajo skupaj, ko so isti gym pri Dana Harryju. Dana Harry je njihov glavni trenir. A to je oni, Mars. Ja, ja. Ko je Power, ja, nekako. Pa Gordon Ryan tam trenira, pa. A, okej, okej, pa bo. Sam še vse ne mislim, da bo priš, pa jih bo pošola, pač. Šta je UFC, ne? Ko je, mislim, vse ne, da je zdaj UFC nivo, ne vem kako, od One Championship. Zdaj, že nekaj, že eno leto objavila, že nekaj dela striking. Znači, on je bil kategorija 93. Ne, minus 90. Bi bil zdaj tudi... Je bil YDCC, ali zdaj. A, okej, se pravi, bi bil minus 90. Ja. To ni še Jones, ne? Ali je že Jones? Ne, bo znam, ima kot igri. Mislim, da je že Jones, koraža, nisem zihar. Ne vem, kako malo. Jaz rečem, da ni šanc. Mislim, lahko mu fajn šlo, kar predvijem, da mu fajn šlo, zato redko kdo prije. Mislim, tako če si gledal, se mi zdi, da ni velik. Jaz sem zihar. Prav oni black belt jiu-jitsu, da gre v MMA, veš, so bolj wrestleri ali pa kickboxer. Samo je že par ADCC prvo. Zdaj je več, ja, zdaj je več. Sem ni doben tak dominanten, ko je on. Pač. Ja, ja, ja. On dominanten, ne, če, ker recimo vse, ko ga vidiš, je tako, da bi šel na Mr. Olympijo tekmovat, ne, kakaj mišice ima, pa vse. Ampak je zdaj šele drugi v zgodovini, ko je na ADCC vse skoraj po submission premagal, od 9 borb jih je 7 na submission, da je pa najvišji nivo, ne? In jih vse tek s tehniko, pač on nič ne uporablja, mislim nič, pač ful manj kot pa ostali, kondicijo, pa moč, pa agilnost, pa to, on jih samo na tehniko, pa tak, ne, še, ja, taktiko tuta, ne, ja, še res samo na tehniko jih obrača, pa sam to zagovarja. Aha, pa jo, pa poznavanje fizike, pa ja, to skozi govorijo, pač kao fizika, biomehanika, pa te zadeje, in da s tem oni vse premajo. So kar pametni, pa niso kar tako zgledali. Oni ful imajo vse razdelano, pa razloženo, kao da zastopiš vse, kaj delaš, pa kaj si. Aha, tako ti, na primer, ko si šel delati zdaj za judo, črn pas, pa ja. Ima pas, ko si rekel, vse sem vedel za met, pa sem jih delal, sem zdaj, ko pa zastopim met, ja, je še pa boljš. Zdaj se je pametno, tako učiti, zastopiš, ko... Je lažje narediti tehnik. Ja, itak. Zato se mogu učiti, ko je zdaj črn pas. Ker je, ja, neki. Čekaj, je bilo zdaj rave pas več, verjetno, ne, ko je bilo vse. Črni pas je bolj sem dodal. Ne, ja, mislim, vse je skoraj isto. A res? Ker sem mislil, da za rave pas je se mogu vse naučiti od do rjavega, ne, od za črnega, pa od rjavega do črnega. Ne, mislim, ne, za rjav pas moraš pač te manj lahko vprašati, ne, pa manj okay. Kat moraš znati, pač za črn pas moraš isto vse znati skripte, ko moraš že prijavljamo, sem tu mogoče malo bolj podrobno vse znati, okay, okay. Pa tiste kate moraš znati dve slike več. Ja se pravi, kaj si se mogel zdaj ti naučiti, koliko različnih metov za rjav pas, pa za črn, na primer? Je vse, pač, mislim, moraš, pač. Mislim, pa je, ker ne veš, kaj boš mogel pokazati. Se to, ja. Ja. Mislim, da je v kar, tam v kodokanu teh 68, ali koliko met. Vrda sem že pozabil, ja. Tak ti moraš gledati, met fiksem radih, ne, pa, ja, plus pa, teorijo. Ne, mislim, teorijo, pač vsak met je, ne, ali je nožni met, ali je ročni met, ali je bočni met, ali je telesni met. A, okej, okay, to ti tako ja, veš. Še skupine, pa ne, pač poveš, poti, ne, meni so recimo rekli, pokaži 5 ročnih, 5 nožnih, pa 5 bočnih. Meto, okay, pa 5 telesnih, pa pač pokažiš poljubne iz teh skupin, pa pač rečeš, ok, zem pokažem nožne mete, pa ime povezano, pa poveš me, ime, ja, pa pokažeš met, pa včasih zdaj še rečeš, da mora vsak met levo in desno, aha, da znaš obje smeri. Pač. To je vedi, to je kar težko, pa mislim, ni tako, ja, až leva desna strana ni tako za ja, lahko to narediti. Ne, je kar razlika, je razlog, zakaj vsak trenira sem bolj še stran. Ja, ja. Mislim, tudi časovno, ja, ne. Ja, pol manj časa ti nese, če sem ena stran drilaš, lahko ja. Več narediš, kot če bo beh, ono. Ja, samo je pa res, da ti pa ful koristi, ajš pa moš pa ono, spet sredino. Do neke meje oboje treniraš, ja. Ampak finaliziraš pa, pa svoje strane. Ja, ja. Pač moraš malo znati. Pač. Mm. Glih zdaj, ko je imel, a si gledal od Kocija na nov lok, ko je imel za unilateralni trening. Ja, to sem pa gledal, ja. A si gledal samo za unilateralni trening, ali onga, ko je dal na novo ven pol bilateralni, še zdaj on, ko je razlagal, kaj je bilateralni deficit. Ko je razloži za biceps krl. Ja, ko reče, če se z desno delaš, a ne ti levo stran dela. Ampak če je ta mišica ful preveč preobremenjena, se še levo stran zrano ključe, oziroma desna.
To je zelo dobro razlagano. Vedno sem delal drugo stran, pa da če delaš ti, ne vem, če imaš to zlomljeno, pa delaš desno. To smo se že menili, to sem vedel. To pa nisem vedel. Mislim, ono vse je logično, ko je rekel. Vse tudi je bilo dobro, vse koce ima itak dobre. Sam so malo, ono res so, moraš kar razmišljati, ko govori. Pa všeč mi je, ko so oni kratki, 4 do 6 minut. Pomagaj se mi, da. Ja, jaz pa zelo lehoto narediti ono za cebe deva povor, se nekaj, mislim. Sam, ko je tek zapojati, pa 20 študij sem mogel našteti, veš. Pa kot se ima zrihtano, on ima fajno leto, pa oni logo njegov, ko se gre prepela, on ima že vse zrihtano, veš, ker nijo. Ti še veš kam delati vse. Ja, se zdaj imam, to je vredi, tudi odzadje vredi, pa tudi zdaj tu, a veš, neko traste. Zdaj imaš ti, naprej, vsak bo nekaj, neka prines. Sam itak bo priš pol, neko si mora nanes nek studio, pa zvočnik si mora kupiti, pa... Tek da bo malo, pa oni logo si mora nes, pa internetno stran bo zdaj naredil. Sem si že kupil domen, sem si že kupil gostovanje, zdaj mora nes mail, pa na novo Facebook stran si mu naredil, zaradi tega, ker mi ne moramo oglašati. Sploh, zablokirali se, on Herbalife so mi zablokirali, pač on objavil. Od te naprej so mi zablokirali in ne moram več oglašati. Herbalife si res niso koristni za neče, ha? Pa, veš kaj, ne bo smešno. Imel sem 36 tavžent ogledom, da se to objavil, pa imel sem 300 lajkov, pa 150 komentarjev, pa označevali so Herbalife-ovce. Niti en Herbalife-ovc ni nič kaj rekel nazaj. Ko so pa, ko mi pa tek naslednji dan napiše, da je boost unemogočen. In pa nisem napišem itak na oni chat, da je to kao zaradi Herbalife objavljaj, pa oni ne, z Herbalife objavljaj čisto redi. In potem zdaj Kristjan se je 6 ur se je menil v tej vrat z njimi po live chatu, pa mu ni mogel povedati, zakaj je blokirano. Samo ja, ne strinja se z našim policijom. Zakaj pa ne? Ja, ne strinja se z našim policijom. In je on rekel, da brez vede, da še vrta, zato ker on nima dostopa do informacij, zakaj. Na najviše mu je rekel, da nima, da mi je zgleda takoj računalnik blokiral. In zdaj bom mogel vseh 900 ljudi, ko mi zdaj sedi na Facebooku, ko sem jih koma dobo, pa res, a ne so oni, ko sledijo, pa lajkajo, pa sprašujejo. Bo mogel si nov Facebook strana neskom vse zgubo. Teda zdaj pač napisal neko objav, če bi lahko šli tja, ne, deliti. Sliki se hteriti ali pa kaj pa zdaj popularno, pa napiš pol to objav, da ima neke veze. A ja, slika mora biti hteriti, ja. Ja, ne, sem pa tem slika, sem nekaj zdaj model, veš. Amo zdaj model. Tem sliko, ja, imaš, pa mi napisal, on je rekel, da morate brebrati spodno objav, pa bo išli brati. Ja. Ali pa v spodni objavi se skriva, ker te lahko ima hodnik, tako, rit, pa bom napisal, prosim, jih nam uvijete. Gremo na drugi tema. To mi narejo. Kak se že reče? Gluteus maxim. Gluteus maxim. Jaz imam še minimus, pa medijo sem lahko obaj. Sem že skoraj difus. Jo, ja, gluteus maximus, pa lahko difardiš. Zadna loža. Zdaj vidiš, da so 3 mišljice zadnje lože. Pa da je ena dvo sklepna, še to taj tudi odspod, ko bi. Jaz vam kao kratko, sem te vedno boli, ko laufama, tega ne vem zik, da vam slabš. Jaz vam kao skrajšam zadnje lože. Ja, jaz sem na pokeno lože, jaz smo mu še to. Jaz vam pa varno, ker vam tredo kratko. Ja, varno, kao vrem. To je ono, za šport mogoče je varno, za life pa ne. Sej, vrkonski šport itak ni za life. Ej, ti moraš iti, mene zanima, tudi mu gospodu moraš iti na testiranje, zdaj tudi tebi se zmeni, ko boš imel fraj. Idi na testiranje, zdaj kaj rekel, da bo sponzorsko, pa me boš prej potem videla bomo, kak je tvoje srce staro, kak je tvoja aorta stara tu ven, potem vse v srčno-žilni sistem videla bomo, kako moč imaš, pa on lahko dejansko pove, kak toge so tvoje žile. In to s tem pol vema, koliko hrane dobivaš ti v mišice. In pol bom jaz lahko ono, aha, bom naredila, da bo to gožil malo večja oziroma malo manjša, ker ti bom lahko več hrane spravila mišice in bo še bolj lahko dobo. Ful je zanimivo. Ful je zanimivo. To to malo res vredi. Pa ful ima ono, imaš prej pa potem pogled, pa on, ej, zanim, prijem tja, nismo govorili, da sem bil na treningu, nismo govorili, kjer trening je bil vse vležen, veš mi je ono grzo še meni, pa ono, a ti bil na treningu zdaj kaj, ne, prej? Pa reče, ima ene 3 ure, nazaj sem ga imel. Pa reče, aha, si se vidi, a si delo težjih treninga, ne? Pa jaz, ja, ne težji teden. Pa on, aha, trening je bil verjetno za moč. Pa jaz, ja, čista moč, ne? In je takoj videl po aorti tule, kak moč stiska, koliko je, ne? In vse je vidi, dejansko ti meri odboj. Aj, še srce ti na pumpa, ne? Pa gre po žilji, pa žila ima itak nek odboj, ker je koliko je toga. In bolje toga, je rekel, da enim, ko pošle srce kri, imajo tek toge žile, pa tek izjebane, da se jim že naprimer od bicepsa nazaj odbije. In da preda srce nova spumpa, mu že nazaj nabije kri. In more pumpat, pa krko z pumpa dobi nazaj pritisk in mu niči srce čist. Ja. To morajo skos malo delati. Ali to zato morajo skos malo delati? Ne, to je pa v bistvu čisto odvisno, a si star, pa imaš zaradi tega, ko si star,
Te je v bistvu zaradi tega, ko ti manjka elastina, ker je rekel, da v žili imaš kolagen pa elastin, pa da je 60% kolagena. In da pol vedno več kolagena je bolje toga žila in to se pri starejših dogaja. Če imaš pa zjeban srčno žilni sistem, pa ja, si pa rekel, moraš malo dela, da ajš da skozi pomalen, ali pa moraš naprimer on-only dodatek, ko je, ima esencialne aminokisline, kolagen, vitamin C, vitamin K, nekaj takega. In pozdravi, dejansko je enemu, ko je kapka trofila, moje srce je umrlo, polovica skoraj, pač mislim, ko degenerira. Ja, moje nazaj, moje nazaj še pač. To je res zakon. Mm. Lahko točno vidimo, kaj imaš. Aj, še sem nao, vse sem nao, ono, super, pač tako sem jo, ješ tam, cara, ne. Je rekel, en parametr mora biti 30 metrov na sekundu, mora biti stisk tudi, da je vred, jaz sem nao 120. Pa če ono štirka tveč, pa reče, tudi je bo vredi. Pojem pa poje, koliko je aorta za klop, aorta, tato, tako tu vem pride, koliko je stara, biološko, sem nao 28 let. Da imam 3 leta starejšo. Pa sem rekel, sam pri sebi sem si tek rekel, pa se to ni tek čudno, a ne? Pa on začne razlagati, da ja, da to načeloma ni tek čudno, zato ker jaz sem verjetno bolj šport in moči pa eksplozivnosti, a ne? Pa sem rekel, da ja, rekel, no, se vrhunski šport itak je, ni zdaj za dolgo življenje, a ne? Zato imaš malo starejšo, pač malo bolj togo. Da vse, ej, res vse lahko vidiš. Jaz sem sam dolgo živo, berem lifespan. Ja, sam pol nemoš mene trenirati, boš mogel nekaj trenirati pre enih 35-ih, kaj takega. Pol ne boš smelo trenirati. Lahko boš trenirati, ampak uno, ne kot tekmovanje. Ker moraš meti, pač, ono, easy. Tako, on ni tak nič ne trenira. Tudi lifespan. Čekaj, on je Australic. Ko se je veselil. Samo je on ima, ko pre Joe Rogan, ko govori slab spanc, treninga nima. A še on ima samo ono, ukliti ima... Ima pa dodatke. Ja, vse to. Če ima one, kaj že, rezervatrol. Eko, ukliti mi leži po 500 kil praha. Zdaj, ko ima za firmo, neko pač tam dela raziskave, on ga ima tam in posljega, ker tam eno zema. Pa zdaj, začel ono NAD+. A veš, ko je zdaj, ko ga v bistvu starosti, ga njega ful primankuje, pa en zem počnejših antioksidantov, pa glutation sprošča pa vse. In si dajo... Knjigi fajn razlaga, da antioksidanti niso jih tako ja, prodajajo. Ja, to je pa rekel, da dejansko se zelo raziskave videli, da niso antioksidanti tako. Plus tega, da če ti po treningu, ne, še CBD, ko je ful močno antioksidanta, ne, če ti po treningu direkt vzameš, boš uničil, kar si na treningu naredil, ne. Antioksidante možeš vzeti pravi cajt. Zato so fajn. Ampak, sam če me tako pogledaš, vzdržljivostni športniki, pa bolj kdo za rakom zboli. Zakaj? Zaradi oksidativnega stresa, ko nima dost antioksidanta, ne. Pa ti se moraš iti testirati, za kak ti telo proizvaja glutation. Nemočnejši endogeni antioksidant. To je redno osebna zdravnica, ki ne piše. Jo, ko bile. Zanj, če spet ena mi pisala za krvne teste, pa so pa zaščitnica, športnica, crossfitterka, vegetarijanka, ali veganka, vegetarijanka. V glavnem, so rekli, da ima normalno ščitnico, a ona ima, jaz, ali ima overload ščitnice, ali ima pa čist pot, a ne. Veš kak ščitnico gleda, ko greš ti pa reči, zdaj bi se testirali za ščitnico, pogledajo te dva pa te tri, a ne pa one parametre. In pogledajo za zadnjih 1000 ljudi, ko so se testirali, a ne pa vpreče. Se pravi, v 1000 ljudi je pa lahko, ne vem, 80% starih, ali pa športnikov, ali pa tisti, ko bi glize umrli, ali pa dojenčko, ali pa karkoli. In iz tistih 1000 naredijo parametre in te rečejo, da ti si pa normalno. A ti si ne vem vrhunski športnik, pa priješ tja za 3x povečano ščitnico, pa rečem, si si normalno. Ali pa 3x niže ščitnico, ko bi je športnik mogel reči. Sem vseeno iz nekega poprečja mora vedeti, kaj je normalno, pa kaj ni. Ja, sem lahko falijo z 20%. Če vedno je 20%, one je napake, a ne? In pač si konc, pač mislim, ti si športnik, ko moraš imeti ful povišano, na primer. Ja, moraš iti točno si stesirati T2 pa T1 pa pol glede oziroma T2 pa T3, pa na svoje parametre moraš pol zaključiti. Pač dobro, vse na test naredi v redi. Samo pač na one parametre, ko ti oni rečejo, moraš ti dejansko pogledati, koliko imaš. Aš, ker se T2, T3, moraš iti pogledati, pač na Google ali pa na internet, se piše. Moraš pogledati za starost, za pa s kakim po moje biokemiku se moraš posvetovati, pač jaz to ne bi mogel vedeti. Po moje moraš iti do biokemika, pa da ti poje normalne parametre za tvoje telo. A ješ pač, to je ono, se je poprečil si, sam, če ti te gledaš, ti nisi poprečna populacija. Ne bi rekel, če bi bil ti poprečna populacija, ne priješ ti, ok, jaz nisem poprečna populacija, ti kot vrhunski športnik nisi poprečna populacija. En, on je upokojenc, pa tudi ni poprečna populacija, ko je ono 2 leti pred smrtjo, a ješ, ali pa karkoli. Ali pa, če rako je bolnike kar zran, ko je ono zran se upošteja v, a veš, ful je tato za individualizacijo. Zdaj, rekel mojem, no ti, Tajda, Vardjan, podobne stvari, čist, mislim, kot šport, čist druga. Ajš pa bolje človekove psihe vse, pa ono, pa ti, ko si ono za vsak gram pred tekmovanjem, ajš me kličeš. Čist drugačen človek, čist drugačen možeš, pa ono, ko ti pašejo ogljikohidrati po treningu, pa za telo, eni sploh ne morejo, ajš. Mislim, težko je, tek,
Da, tudi tu pomoč malo zatavala. Ne, tudi moraš iti, gospoda, tudi moraš iti res iti, ko me zanima, kaj ti bo poja. Ko bolj imam, kar meni pošle podatke, veš pa jaz vidim. Ček si imaš pa kda, turnir? 2. november, nekaj. 2. november. Začetek novembra. Pol pa 7. december. Pol pa 14. Ne, pa prej je še 10. november. Brno. Repno. Pa pol decembra, ja, 2. Točno, čak, prej sem razlagal, zdaj si ti prvi na lestici, trenutno po točkah. Ja. In če do konca leta ostaneš prvi na lestici? Ja, pa imam plačan Grand Slam. Kaj to pomeni, kaj je Grand Slam? London Grand Slam, pa če je en ful pomembno turnir, bolje. Ok, pa se, tam se gre za pike, ali tam se gre za... Aj, čakaj, to ni evropsko, to ni svetovno, to je Grand Slam, to je pravi neki posebno. Ja, ja, ja. Mislim, v judo so ful znani Grand Slam. A, se pravi, to je dansko več, ko je evropsko, če gledaš. To je med evropskim in med svetovnim. Tu pride iz trga sveta, ne na Grand Slam. Čekaj, pridejo, ja. No, to, dansko je med svetovnim in med evropskim. Ja, ja, med svetovnim in med evropskim. To je res lepa. Koliko je pa drugače to pride? Mislim, pa lahko greš vseeno ti na Grand Slam, to če ne imel največ pik. Mislim, da ja. Samo možeš verjetno plačati zelo velik. Mislim, ti šejki niso te dragi, drugače, ampak ja? Fajn se kvalificirata, ne? Ja, itak, ne, pa mislim, pa zaslužiš si. Da priješ tja, da priješ nazaj z letalom, pa kar pa tam. To. Ja, pa če Grand Slam zmagaš, tudi vredno plačajo za prve 3 mesta. A ja, to mislim? Ja, ja. Aj, se pravi, dejansko lahko dobiš plačo. Ja. Mislim, plačo pač. Ne, mislim, da za vijolične je že Jurija ali pol, 2 Jurija, mislim, da. To je pa lepa. Ja, to je že, pa lep pokal, dobiš po medalje. Pa to še ni tako važno, kot to, da si ti je bil na Grand Slamu. Ja, si to služil za lani, se, ja. No, letos še, tem kalendarskem letu, sem lanski sezon. Ja, ja, ja. Ko je glih za medalje, sem zgubil že. On Federer zavrečeval. To sta bila tak glupo. Ja, da letos bo pa treba jih. Ja. Pa pa če so tam vredo, pa pa lahko da dobiš še plačano za Abu Dhabi svetovno. Se splačali, ja. Aaa, ok, se pravi, zdaj ti da ogromno točke, ja, pa če si še kaj retrenir nadel, pa si med prvimi v Evropi, pa ti plačajo še, še iki, da greš v Abu Dhabi, na njihovo svetovno, ja. Čekaj, kdaj je to? A svetovno? Ne, to ti Grand Slam. Krok februarja. A, oh, ulepa. Ja. Se pravi, po 14. po superfajtu ti nimaš več do februarja, ali boš imel več kaj? Ne, imam januarja, Lisbona. A, ok, Lisbona, ne, jaz mislim, kurva, da je marca. Ja, ne, zdaj je ogromno timone skozi. Uze, bo fajn. Ma grip nazaj dobro. Ja, to so bolj naporni treningi, pa teža regeneracija. Ja, ja, ja. No, gi so le za tek fajn priprave, ko je lažje, pač vse bolj gre. Ampak gi je vredo. Sam malo bolj se zmatriš. Ja, itak. Ne, moraš bolj vleč pa to, pa itak je bolj nadzora. Bolje je ono. Drugi tip. Pač za nogi ima zdaj začela čist drugačka vrat. Pol, ko spriš to, da če boš imel one bolj izometrična, veš, bolj zadržuješ, pa te dvigoš to delo, pozicija, se pravi, dvigneš do kolen, dvigneš do... Zagi. Zagi, sorry. Ko je bolj ona statična, pa izometrična moč. Ma mene par načrta že za tebe. Ne, bo ti sicer všeč. Se me ful podobne vaje. Sam pač drugačih boš delal na drugačen način. Fajn bo. Vmes boš me malo prekleval, pa bo vredi. To je fajn, ko zdaj lahko vse napišemo, ako v Vigorju imajo res vse, da lahko vse vigorje znamo. Čaki, smučil si, škije si, škije, sanke si že kaj uporabil. Ja, je fajn, za, za kondicijo smo. Za tabato. Ja, za tabato. Mislim, jaz je hujiš kondicija, se si bolj pripravljen. Ja, sam je, saj drugače, te na drugačen način. To sem fajn, ker ona te bi, mislim, se se... Se se navaja, se je bolj naporno. Itak. Ampak, ja. Gleda, pa je uporabil sem jo enkrat za regeneracijski trening, ko možem na 75 minut. To je ful fajn, ja, ko jaz nikoli nisem mogel uporabiti. Sam ne smeš pa pretirati, ko se lahko hitro zasereš. Ajš, ko nimaš občutka, še posebej ko prvi, ja, ja, ko prvi. Drugi sem kar raz od bajka delo. Tam lažje nadzoruješ. Če daš dovolj nizko stovo, ne, da ti na noge izteguje, ja, to. Ja. Da ostaja mlečno, no pa ne. Ja, teda, sod mi je bolj pasel za regeneracijo. Pa lažje imaš tam, pač ko si tako moš meri, da imaš 103, pač oni puli so redo. Pa te gledaš. Ja. Sam to, ali pa RPM, ali pa karkoli, pa točno veš. Kaj je v trip sem imel gre skost, pač ko sem imel tu merilnik, pa sem si telefon gre za to. A, ok, ok, smisla, da si po dospojil za sotu. Telefon. A, ok, ja, ja, to je ne boš. Pa sem ima fajn gledal skost, teda je še boljša sot, ko na sankah pa ne morem, ali lahko dam telefon gre na sank. Točno to je lahko red. Sem vsem. Sanke imaš vse nuno. Težje tam prilagajaš hitrost. Ja, ja, ja. Še posebej 5 minuta, veš. Ja, 5 minut je nekaj rame, se že bila kar... Ja, ja, ne, ja. Pa tudi ne moš... A solite res nuno. Malo z nogami, malo z rokami, malo trebušne so skozi vključene. Tam pa ne moš glih neki ful prilagajati pri sankah. Roke mora biti skozi zaklenjene, da ti tišiš, če ne boš mr. Teda sanke mi niso glih pasale. Sanke so bolj zakonite. Solite pa bil, kar ja, vredo za regeneracijo. Sej, mogla bi se enkrat, da bi začela olimpijsko malo.
Saj do potega, do gre. Se ti rabi sneča, pa ne rabiš. To je vredno. Ono je lažje, ko se gibljajo. Pa ona je vredno z medicinko nazaj za... Ampak daj držiš to izdol tu, da ni preveč čez. Se pravi, svetovni prvak, na lestvici si bil prvi. Ja. Evropski prvak dvakrat. Pa več medalj iz drugih. Ja, Openi. Vseh Openo, ja. Pa Grand Slam si tekmoval, pa na svetovnem si tekmoval, pa si za medalj izgubil oboje. In Grand Slam in... Se pravi, ti čist malo falelo še za tretji dve medalji. Kaj bi zdaj naslednji cilj? Da je ono, najprejšnji cilj, kako hočeš dobiti. Ne tisto, kar pride, se pravi, naprimer, lahko da je Grand Slam, čeprav prej pride super fight. Kaj ti je zdaj prvi cilj, da narediš? Mislim, itak vso odhočeš zmane, to je logično. Ja, če prvo moram držati točke, a ne za Grand Slam. Torej, do decembra moram stati prvi na lestici, ja. To. Ker če bi te obražil, kaj ima bolj pomembno, to pa itak je vse pomembno ti, a ne? To se pa ne ima odločiti. Pač bolj je ono, mogoče, ki še nimaš, a ne? Grand Slam, naprimer. Sam še sem. Ja, evropsko skimono bi rad zmagal. Januarja, če je na največjih trenerjev prije 4000 tekmovalcev. 4000? Ja. To ma nisem vedel. Ček, se to je ono, ko si imel jih toliko kategorije, a ne? Ja, ja. Koliko park si že te imel? Ne, na evropskem sem jih imel, na kimoni sem jih imel. Sem tam mislim še prižel za stopničk. Ja, ja. Zgubil sem za medaljo. Po 4 ali 5 barih. No, mislim, kaj je to 5 bar, pa ja. Ene, čak je bilo en, ne? Ja. Ja, nogi evropske je bilo najhojiš 10 barb, ja. Tam si zmalo. Ja. Aš kaj je to 10 barb v enem dnevu, no? Pa to je ono, lahko traja 6 minut, da veš. Ja, no tam na srečem bilo vse prej. Ja, to je bilo vse 10 skup čest. Ja, ni bilo nekaj 1.30 ali nekaj tako. Nekaj tako, ja. Zdaj to je bilo lepo. Ni tako nogi, si zato pa ne vem, zakaj tek hoče, da ti nogi je super fajt. Mislim, se fajn. Za tebe itak še boljš. To že ne poznam, ne? Lahko da pa on kaj skriva. A ja, ne, to je tudi res, ja. Si, to je to. So kar vredi, ha? Ja, pa bo še kdo kaj pravi. Ne, ne, kdo mislil, to je klubski pokar. Klubski. Ja, okej, ja. To je dva zmaga. To sta, ja, to sta moje medalje. To je pa klubski pokar. Ja, da. To smo si ga priborili, 6 tekmovalcev. Če, koliko je bilo zdaj zlatih na prvenstvu v tem zdaj? 7. 7 zlatih. Za 4 tekmovalce. Ja. Jaz 2, Domi 2, Walter 2, pa Primož 1, no. Sedem. Ste kaj povesti. Pa še otroci so bili dali najdobo srebro, tako da. Otroci so tako... Čakaj, je to bolj hiperaktivni? Ja, ja. Okej, lepo, to je njegova prva medalja? Ne, ne, že on je zdaj v dolgem času celo z eno barbo zgubo, čeprav te ono ful skeče imati. Ja, ja. Ampak ja, on jih dominira do konca. A res? To pa nisem, jaz sam vedel, da je ful hiperaktivni pa da ful hoče, pa da sam... Ne, on fejst tekmuje pa mu ful dobro gre. Svakom. Ja, mu skoraj nič ne morijo, tako da. Bravo, ne. Shout out to, ne. Ja, ja. Kako je to? Pa lepa. Itak imaš imena s to. Adio.